prav lepo vas pozdravljam, bratje in sestre, pa tudi vsi župljani in krajani, ki ste na tem kraju. V tem tednu, ko smo se bližali prazniku Kristusa Kralja, mi je pogosto misel nesla na križ blagoslov ta trenutek, ko smo tukaj zbrani in ko sem ga prvič zagledal. Sem bil malo presenečen. Tudi glede na te besede, ki smo jih slišali, pa tudi iz tega, ker moja začetna izobrazba je na področju strojništva in ko sem videl toliko jekla tukaj zvarjenega, sem rekel, to je pa težka stvar. In ko sem razmišljal tudi o razlagi, prav v tem tednu sem začutil tri stvari, ki jih vsak človek nosi v sebi. Pa morda se kdaj tega ne zaveda. In prav v današnjem nagovoru v pridigi sem tudi malo nakazal, mislim, da še posebej v Nani Goricah, kako je tisti del trpljenja, ki ga vsak človek nosi, upodobljen v zadnjem delu križa. Celota je. Trpljenje je tako velika stvar, da se ne vidi ne čez, ne skozi, ne ob njem. In to je zadnja stena, s katerim se človek srečuje vse življenje, lahko se notri zaletava, ne bo šlo skozi. Nikakor. Pa lahko ima človek še toliko moči, ne gre naprej. In tisto, kar je človeško, poglejte napis. Jezus Nazarečan, kralj Judov, ta napis je človeška stvar. Človek ga je napisal. Toliko smo ugotovili, več kot to pa ne. In Bog je moral priti na svet s takim znamenjem, da se uniči to, kar človeka mori. In je prišel s križem, tam, kjer je smrt. In Božje delo je pa to spredaj, kjer se odpre križ vstajenje. In prav v tem napisu je bil že toliko krat nakazan. To je dan, ki ga je naredil Gospod, se razmišljal, kaj vse tukaj noter pride. Lahko je to današnji trenutek tu zbrani, lahko je začetek mojega življenja, da sploh obstajam. Lahko je to začetek življenja na tem svetu z rojstvom, lahko je to moja smrt, s katero prestopim v večnost. In prav zato to omenjam, ker če je zadnje delo človeško, sprednjo Božje, zgornje delo je pa zame odrešensko, to je pa tretja stvar. Poglejte zgore in na križ, ko človek gor pogleda, nobene stvari, nobenega materiala, bom rekel, da bi oviralo. Zato, ker gremo v duhovni svet. Tisto, kar je naša prihodnost. In s križem nam je najbolj jasno zakazana naša prihodnost. Zadnja misel, ki sem jo pa nekako oblikoval v tem tednu. Levi in desni krak. Je zvarjeno skupaj prvi in zadnji del. Človeški in vstajensko božji. Ampak ravno tam, kjer sta roki, je zvarjeno skupaj, trdno zvarjeno. Nobene prekinitve. Ampak tam, kjer roka, ponavadi rečemo, da človek dela z rokami. Tudi če nekdo ima delo, ki je lahko delo učitelja, umetnika, z roko napiše. Po drugi strani sem pa opazil še eno stvar. Kolikokrat rečemo, Božja roka me varuje, Božja roka me nosi, Božja roka me spremlja. Roka je izredno pomembna stvar. Ampak tam, kjer sta roki od Kristusa, tam je spoj trpljenja in vstajenja. Z roko človek občuti težo dela, stisko življenja, ampak ravno to naše delo, soustvarjanje, sobivanje, življenje drug z drugim, gre v vstajenje. Gre v dan, ki ga je naredil Gospod. In ko boste hodili mimo tega znamenja križa, se spomnite, da je vsak človek zaznamovan s tistim ozadjem. Naj bo to
od najmanjšega pa tudi do starejšega. Ampak pred nami je odprto, ni človeško delo, ampak Božje, odprto za življenje in naša prihodnost. Brez vsake omejitve iz križa, mimo križa, ne, iz križa pa v naše poveličanje. Tudi če boste z avtom ali kako drugače šli kdaj mimo ali se spomnili na ta križ, ne pozabite, križ je najboljše znamenje, da je vstajenje tisto, za kar smo poklicani. Vstajenje na koncu, križ pa je vmesna postaja na poti našega življenja. Je potrebna, ker je tako razodeta edino na ta način Božja ljubezen. In to je znamenje, kako nas Bog ljubi, da nas vedno znova dviga preko križa v poveličanje, v polnost življenja.